Izjemno sem zadovoljen in tudi hkrati ponosen na vse sodelavce v celotni skupini javnega holdinga Maribor. Če samo poudarim, tudi direktori in ne samo direktori, tudi zaposleni. Preko 1200 resnično marljivih delavcev, ki skrbi vsakodnevno, da je Maribor kot mesto čisto mesto, da ima vsak dan vodo, da ima toplovod in vse storitve, ki mu pritičejo.